spoštovana predsednica in vrhovna poveljnica obrambne službe Republike Slovenije, dobrodošla na vrhu. Najprej en lep dober dan v mojem imenu in seveda opravičilo, ker ste morali malce počakati, ampak kar nekaj vprašanj sem seveda imela. Poročilo, ki sem ga prejela, je obsežno. Z odgovori sem zelo bila zadovoljna, bili so poglobljeni. Tako da, evo, opravičilo z moje strani, zdaj pa en kratek povzetek tega, kar sem slišala in prebrala v poročilu. Danes sta me minister za obrambo, gospod Šarec, in načelnik generalštaba, generalmajor Robert Glavaš, seznanila s stanjem o pripravljenosti Slovenske vojske za leto 2022 in z drugimi zadevami, ki so seveda pomembne za obrambo države. Na tem mestu se pripadnicam in pripadnikom iskreno zahvaljujem za njihovo predano in požrtvovalno služenje domovini. Odločila sem se, da poročanje tokrat poteka izven predsedniške palače, ker nameravam v tem mandatu obiskovati poveljstva in enote Slovenske vojske ter si seveda ogledati njihove zmogljivosti. Pomembno je, da smo danes na sedežu poveljstva sil Slovenske vojske, ki zagotavlja sile, stalno pripravljenost za delovanje ter poveljuje poveljstvom in enotam Slovenske vojske v Sloveniji in v tujini. Zato se na tem mestu zahvaljujem tudi ministru, načelniku generalštaba in poveljniku poveljstva sil Slovenske vojske za današnje gostoljubje. Dovolite, da na začetku omenim realnost preteklega leta, vojno v Ukrajini, z obsežnimi lokalnimi, regionalnimi in mednarodnimi učinki in posledicami. Ti se kažejo seveda v ogrožanju mednarodnega miru in varnosti, nepotrebni izgubi človeških življenj, humanitarni katastrofi, kršitvah človekovih pravic, prekinitvi energetskih in dobavnih verig ter še mnogočem drugem. Mirno reševanje sporov je in mora ostati imperativ v mednarodnih odnosih, zato sta seveda nujna čimprejšnja prekinitev ognja in začetek pogajanj. Diplomacija mora najti pot, saj gre za reševanje človeških življenj, zmanjševanje trpljenja, medsebojno solidarnost ter iskanje dolgoročnih podlag, ki bodo omogočile sobivanje prihodnjih generacij. Zakaj do tega še ne pride? Morda samo ena kratka obrazložitev. Dokler se ena in druga stran v tej vojni ne bosta strinjali, da sedeta skupaj za pogajalsko mizo, je mednarodna skupnost v precejšnjem delu seveda zelo nemočna. Kljub temu, da Slovenija ni neposredno vojaško ogrožena, je vojna v Ukrajini nedvomno jasen opomin, kako hitro se lahko razmere v svetu spremenijo. Z uporabo sodobne tehnologije in hibridnega delovanja se lahko prekine in destabilizira osnovne storitve in funkcije kritične infrastrukture v državi. Poleg tega pa smo na evropskih tleh ponovno priča tudi konvencionalnemu vojskovanju in spoznanju o omejitvah zalog ter kapacitet obrambne industrije. Na spremenjene okoliščine mora biti pripravljena tudi Slovenija. Nacionalno varnost si bomo lahko učinkovito zagotavljali le z ustrezno opremljenostjo, pripravljenostjo in sposobnostjo zaznavanja, preprečevanja ter odzivanja na sodobne varnostne grožnje. Zahtevna naloga vseh subjektov nacionalne varnosti, tudi Slovenske vojske, bo pravočasno sledenje razvoju prebojnih tehnologij, saj bo zaostanek predstavljal resno varnostno ranljivost. Zato potrebujemo ustrezne obrambne zmogljivosti, ki se morajo redno nadgrajevati in modernizirati. Te pa morajo biti namenjene nacionalni obrambi in seveda tudi za potrebe zavezništva, torej NATO. Danes sem bila seznanjena z dvema zadevama, s poročilom o stanju pripravljenosti Slovenske vojske v letu 2022 ter prvič, na mojo pobudo, z informacijo o aktivnostih za zagotavljanje večje odpornosti države in družbe, ki imajo vpliv na obrambni sistem, za kar se seveda ministru in vsem njegovim sodelavcem in načelniku generalštaba zahvaljujem.
Na obrambnem področju so vsa leta glavni elementi razprav kadrovski in finančni viri ter seveda modernizacija. Dejstvo je, da še vedno obstajajo določena neskladja oziroma odstopanja pri zmogljivostih, delovanju in vzdržljivosti obrambnih sil, vendar se hkrati odvijajo koraki tudi v pozitivno smer. Glede poročila bi rada izpostavila naslednje. Slovenska vojska je izvedla vse naloge, ki so ji bile zaupane, to je usposabljanja in vaje, nudenje podpore drugim organom, predvsem policiji ter zaščiti in reševanju, poleg tega pa je sodelovala v predvidenih mednarodnih obveznostih, kot so mednarodne operacije in odzivne sile. Sprejete so bile usmeritve, resolucija Državnega zbora Republike Slovenije za nadaljnji razvoj Slovenske vojske do leta 2040, kjer bo v naslednjih korakih potrebna implementacija preko mandatov več vlad. Postopno se viša delež obrambnih izdatkov, delež za investicije ter delež sredstev za inovacije in raziskave, kar je pomembno z vidika sodobnih groženj, prebojnih tehnologij in tehnologij za tako imenovano dvojno rabo. Napredek je bil narejen tudi pri usposabljanju kot ključni nalogi Slovenske vojske za obrambo države. Vse več pozornosti se namenja zmogljivostim kibernetske obrambe, kjer pa bodo potrebna dodatna dolgoročna prizadevanja. Še vedno ostajajo izzivi s starostno strukturo in pridobivanjem pripadnikov za Slovensko vojsko, kjer so načrtovani dodatni ukrepi. Naslavljajo se izzivi preteklega zaostanka pri izgradnji ključnih zmogljivosti Republike Slovenije, kjer so oblikovani načrti za modernizacijo. Ta se ne bo zmanjšal čez noč, ampak bo zahteval svoj čas in seveda stabilno politično podporo. Ker je na obrambo države treba gledati celovito, me veseli, da smo se danes pogovorili tudi o odpornosti države in družbe. Zato sem pristojne ob obisku Ministrstva za obrambo na začetku mojega mandata, če se spomnite, tudi prosila, da seznanjanje s tem segmentom v času mojega predsedovanja postane stalnica. V izrednih ali kriznih razmerah je namreč ključno zagotavljanje delovanja oblasti, bistvenih storitev prebivalstvu in civilne podpore za upravljanje vojaških nalog. Tu je pomemben celovit medresorski pristop, zato podpiram delo vlade in vlogo obrambnega ministrstva v sodelovanju z ostalimi deležniki pri krepitvi nacionalne odpornosti na področju oskrbe z energenti, odpornosti transportnih in komunikacijskih sistemov, kapacitet za morebitne obravnave množičnih žrtev in gibanj ljudi ter odpornosti zalog hrane in vode. Vse to krepi zmožnost obrambe in odvračanja pred morebitnimi viri ogrožanja. Kakšen pomen imajo dolgoročna vzdržljivost ter odpornost družbe in države ter seveda obrambnih sil, pa praktično lahko vidimo vsak dan v oddaljenosti zgolj 600 kilometrov od slovenske meje, torej v Ukrajini. Naj ob zaključku povem, da sem prepričana, da bo Slovenska vojska v sodelovanju z ostalimi subjekti in sredstvi zaščitila suverenost in ozemeljsko celovitost Republike Slovenije, če bo to potrebno. Hvala lepa. Spoštovana predsednica in vrhovna poveljnica obrambnih sil, spoštovani načelnik generalštaba general Robert Glavaš, spoštovani predstavniki medijev, veseli me, da smo danes opravili to dejanje, ki se mu reče letna ocena. In že z resolucijo o dolgoročnem programu razvoja in opremljanja Slovenske vojske do leta 2040, ki jo je Državni zbor sprejel 22. marca, smo napovedali bolj ambiciozne cilje in višji odstotek predvidenih sredstev, kakršnih obrambni proračun še ni imel. Obrambni proračun se bo v skladu z resolucijo višal do leta 2030, naj bi dosegli 2% BDP. Zavezali smo se, da bomo vsaj 20% obrambnega proračuna namenili za investicije.
Doseči želimo tudi, da bomo za raziskave in razvoj namenjali 2% obrambnega proračuna. Že v letošnjem proračunu smo za to namenili skoraj 13 milijonov, kar je velik skok naprej. Zelo pomembno je tudi, da je v raziskave in razvoj vključena slovenska industrija. Se pravi, pri modernizaciji Slovenske vojske in v razvoj njenih zmogljivosti vključujemo domače znanje in domače gospodarstvo. Produkti pa bodo uporabni tako za obrambne, kot tudi širše družbene namene. Velik poudarek bomo še naprej namenjali razvoju nekaterih zmogljivosti Slovenske vojske, ki so namenjene dvojni uporabi, kot podpora sistemu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Naj omenim, da smo lansko leto potrdili naročilo modula za gašenje požarov iz zraka na letalu Spartan, ki ga bomo dobili v letu 2024, modul namreč, in bomo s tem povečali zmožnosti za gašenje požarov iz zraka. Zavedamo pa se, da nobeni vojski še tako sodobna oprema prav nič ne koristi, če nima kdo uporabljati in z njo upravljati. Zanimanje za možnosti vključevanja v Slovensko vojsko se povečuje, predvsem med mladimi za udeležbo na taborih, kjer povečujemo tudi število udeležencev. Da se zanimanje med mladimi povečuje, smo videli tudi na sejmu Informativa. Tudi za prostovoljno služenje vojaškega roka in za vključitve v pogodbeno rezervno sestavo se zanimanje povečuje. Pri naslavljanju kadrovskih izzivov smo na ministrstvu sprejeli vrsto novosti, med katerimi smo novelirali zakon o službi v Slovenski vojski, po kateri se bo vojak lahko zaposlil s končano osnovno šolo, ob tem pa bo imel možnost ob delu dokončati srednjo šolo. V pripravi so tudi spremembe, ki bodo omogočale upravljanje delovne prakse dijakom in študentom v Slovenski vojski v okviru njihovega izobraževalnega programa in še vrsto drugih novosti. Omeniti moram tudi večje kapacitete pri zdravniških pregledih in tako naprej. Vse naloge in poslanstvo naših pripadnic in pripadnikov pa bodo imeli državljanke in državljani možnost spoznati tudi 13. maja, ko bomo obeležili Dan Slovenske vojske, in sicer bo letos prvič potekal v večjem obsegu, zato vas tudi že danes vse vabim 13. maja v ljubljanske Stožice. In se zahvaljujem za vašo pozornost. Hvala lepa. Spoštovana vrhovna poveljnica obrambnih sil, gospa Nataša Pirc Musar, minister za obrambo, gospod Marjan Šarec, kolegi, pripadniki Slovenske vojske in pripadnice Slovenske vojske in seveda predstavniki medijev. Danes sem v skladu s pravilnikom o izpolnjevanju obveznosti do predsednice Republike na obrambnem področju in skladno z navodilom za ugotavljanje pripravljenosti Slovenske vojske predsednico Republike Slovenije seznanil z poročilom o pripravljenosti Slovenske vojske za leto 2022. Izgradnja funkcionalne vojske je zahteven proces. Zato ta ocena ni zgolj odraz dela nas, pripadnic in pripadnikov Slovenske vojske, temveč je odraz celotnega obrambnega sistema, pa tudi pripravljenosti države in družbe za vlaganje v obrambni sistem. Pravzaprav ta ocena pripravljenosti daje še toliko večjo težo vsem nam, ki smo uspešno izvedenim nalogam in uspehom prispevali, da je Slovenska vojska lahko vsakoletno dosega zavidljive rezultate. Zakon o obrambi Republike Slovenije, ki je v veljavi že od leta 1994 v 37. členu, natančno definira naloge Slovenske vojske. Naj jih samo nekaj omenim. Izvajati vojaško obrambo in izobraževanje ter usposabljanje za oborožen boj, zagotavljati potrebno in zahtevano pripravljenost, ob naravnih in drugih nesrečah sodelovati pri zaščiti in reševanju, kakor tudi sodelovati s civilno policijo in seveda izvrševati mednarodne obveznosti v skladu z mednarodnimi pogodbami. Temelj za izvajanje teh nalog je pripravljenost Slovenske vojske, torej sposobnost njenih posameznikov,
enot in Slovenske vojske kot celote, da v ustreznem obsegu, na ustrezen način in v določenem času prične z izvajanjem omenjenih nalog. Glede opredeljenih nalog je Slovenska vojska v letu 2022 zagotavljala ustrezno raven večino izdelanih načrtov uporabe, ustrezno raven neprekinjenega delovanja služb in določenih bojnih in podpornih sistemov, določena poveljstva, enote in posameznike v skladu s skupnimi načrti obrambe v okviru zavezništva v visoki stopnji pripravljenosti. Pripravljenost zmogljivosti za izvajanje nalog v skladu z mednarodnimi pogodbami in na podlagi sprejetih odločitev ter seveda pripravljenost operativnih sil namenjenih za hitro odzivanje v primeru naravnih in drugih nesreč. Ob vsem naštetem ugotavljam in ocenjujem, da še vedno obstajajo neskladja oziroma odstopanja od zahtevanih standardov, predvsem na področju zmogljivosti, sposobnosti za delovanje in vzdržljivosti. Pri tem naj omenim le nekaj izzivov. Kadrovski primanjkljaj v stalni sestavi, kakor tudi v vojni sestavi. Delno pomanjkljiva popolnitev z ustrezno oborožitvijo, opremo in strelivom in seveda zamiki pri doseganju ciljev zmogljivosti. Izpostaviti pa moram, da je bilo v letu 2022 sprejetih več pomembnih odločitev, ki bodo v prihodnje pozitivno vplivale na pripravljenost in celotno delovanje Slovenske vojske. Naj jih samo nekaj naštejemo. Razvojno usmerjena resolucija splošnega dolgoročnega programa razvoja in opremljanja do leta 2040. Spremembe na zakonodajnem področju. Dvig finančnih sredstev za potrebe razvoja in modernizacije Slovenske vojske, sredstva za raziskave in razvoj in inovacije in seveda, kar ni odveč povedati, tudi nadgradnja sistema vojaškega izobraževanja. Vse to in rezultate tega pričakujemo v prihodnjih letih. Slovenska vojska se trudi zagotavljati tudi pošten delež sodelovanja v operacijah zavezništva. Prav tako se pripravlja na prilagoditve, ki bodo potrebne v skladu z zahtevami novega strateškega koncepta zavezništva, naše skupne vojaške strategije, načrtov za odvračanje in obrambo, kot tudi prihodnjega načina bojevanja. Nujnost vseh teh sprejetih ukrepov se kaže v zadnjih mesecih v mednarodnem okolju. Ta postaja vse bolj nepredvidljivo in tvegano, ter lahko v dokaj kratkem času znatno vpliva na našo varnost ali pa varnost naših zaveznic. Obdobje tako imenovanih mirovnih dividend je očitno mimo in prilagoditi se moramo novim okoliščinam. Naj povzamem. Zakonodajne in konceptualne spremembe, načrt modernizacije, osredotočenost v usposabljanje in jurjenja za potrebe vojaške obrambe in razvoj prostorskih sil bodo v prihodnjih letih dvignili pripravljenost Slovenske vojske na raven sodobnega vojaškega inštrumenta moči za zagotavljanje naših nacionalnih interesov. In pravkar sprejeta že omenjena resolucija 2040 vodi k temu zastavljenemu cilju. Prepričan sem, da so pred Slovensko vojsko boljši časi. In tu gre velika zahvala ministru za obrambo, kot tudi celotni vladi, da razumejo duh časa in dejstvo, da brez opremljene, popolnjene in usposobljene vojske ni obrambe države. Spoštovani, nobenega dvoma ni, da bo Slovenska vojska z vsem, kar ima na voljo, v primeru ogrožanja branila ozemeljsko celovitost in suverenost ter vrednote slovenske družbe in države. Naj se z tega mesta tudi zahvalim vsem pripadnicam in pripadnikom Slovenske vojske za vložen trud in odrekanja. Za upravljanje vojaškega poklica je potrebna trdna volja in zavezanost vrednotam, ki presegajo posameznika in njegove lastne potrebe. Zahvaljujem se tudi njihovim bližnjim, njihovim družinam, saj delo v Slovenski vojski močno zaznamuje tudi njih. Vsem skupaj izrekam iskrene čestitke in vse priznanja. Hvala lepa. Hvala. Zdaj bosta na razpolago predsednica, predstavniki medijev, predsednica, minister in pa načelnik generalštaba bojo šli na ogled statične predstavitve sil Slovenske vojske. Na ogledu se jim lahko
športnih reprezentanc, zaposlujemo tudi vrhunske športnike in trenerje in med njimi sta zdaj tudi vrhunska športnika Ana Bucik in Štefan Adalino. Kako pa je v vojaškem forumu? V redu. Ta boljša. Je daljinsko vodeno pravilo, zdaj pa dejansko zahod vodeno. Na kameri ima tudi sonar za pogoje slabe vidljivosti. V njega se lahko namesti tudi roka, sklešči, za kar pa lažje podobno. Gorci! Specialni opremi oziroma morske pokrote, v tem delu vidite posebno oprema prometa, čelada. V svoji sestavi imamo posebno enoto za specialno taktično vest, oddelek protibombne zaščite, oddelek njihov službenih psov, oddelek kriminalistov. Tukaj se vam predstavimo Pa Meksiko že za eksploziv odkrivati. Šenček, Benkic Nemc. 5 let bo star. In vojaška policija. Teh so nekje 26 kg, 2 rakete, samo to boja plus 26 kg, plus svojo meč in zelo pomembno. Vrhunski mortar, 136. S tem, da se moram pohvaliti, mi smo navali še z GPS-om, pa še zadnjo malo tablo stopno. Minimalna kapaciteta 1600 litrov, zmanjšuje na uro. Na uro? 1600 litrov? Zmanjšuje se takoj glede na onesnaženost vode ali pa glede na pomorsko vodo. Je trenutno manj hranmetal izveden na Dunaju. Na Dunaju? Ja. 8x8 trenutno. Aha, to je 8x8. 8x8 ugon. 4 osovine. Ja, zdaj trenutno imamo 35. Zahvaljuje svojim podrejenim enotam. Na ta namen imamo torej veko, antena ADC, jedrsko-radiološko obrambo, izgranja, prvo brigada, stavljamo v zgodniško silo, dobro. Navozimo detektorje za detektorje. In da pripravi bolje skupine zdrave strukture. Obvarovanjem dihalne poti
Vse to izvaja na posebni interaktivni lutki, ki omogoča vrhunsko usposabljanje naših pripadnikov. Lutka omogoča pripravo orožje sovražnika, še vedno vzdržujejo zavarovanje, ki omogoča zaradi narave našega delovanja. Pripadniki so izobraženi in usposobljeni na tečajih v Republiki Sloveniji in v tujini, na najzahtevnejših, kjer dobijo izjemno visoka znanja.